Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Koordinator za cepljenje Jelko Kacin je bil zelo oster do Kočevja. Poglejmo, zakaj. Kar nekaj obrvi je na vladi dvignila novica, da so v zdravstvenem domu Kočevje zelo uspešni pri cepljenju prebivalcev. Pohiteli so in prehiteli vse druge zdravstvene domove. Ob starejših so cepili tudi mlajše ljudi. Prav to je razburilo vladne predstavnike, a ob inšpekcijskih nadzorih nepravilnosti niso ugotovili. Barbara Renčov. V Kočevju, Osilnici in Kostelu je od 17.000 prebivalcev cepljenih že nekaj več kot 4.000, kar pomeni, da imajo 23-odstotno precepljenost. Do teh rezultatov pa pravijo, da so prišli z dobro organiziranostjo, z učinkovitim in dobrim zbiranjem prijav za cepljenje, z dobrim nadzorom, evidencami in tudi samo izvedbo cepljenja. Če delamo hkrati, če delamo sinhrono, če ni velikih razlik v starostnih skupinah, kdo in kdaj prihajajo na vrsto, predvsem pa, da so vključujoči. Vsak tak samohvalni nastop povzroči petkrat več škode kot koristi. Cel svet se trudi čim prej doseči precepljenost proti koronavirusu. Edino pri nas očitno lahko cepimo tudi prehitro in jih potem še dobimo po glavi. Dragi Jelko, čas je, da si vzameš daljšo pavzo, ker ti ne gre več. Sploh. Vi pa gledate 95. oddajo 4. sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali, pa je šel še rokomet, zakaj Slovenija ne bo videla olimpijskih iger v Tokiju. Zakaj se nordijska saga slovenske rokometne reprezentance žalostno končuje, nam bosta povedala naša posebna gosta, strokovnjaka in insajderja. Bivši selektor slovenske rokometne reprezentance Tone Tisel in bivši slovenski reprezentant ter sedaj športni agent Rok Praznik. Dobrodošla. Dobro večer. Tone, predlagam, da midva začneva, pa zato, da ne bo preveč bolelo, začniva Švedsko. Ne? Švedska je nekako zanimiva, kar naprej se z njo srečujemo v zadnjem času, tudi naš selektor reprezentance je Šved. In me tole zanima, ne? Evropsko prvenstvo na Švedskem lansko leto, Švedska domačin, saj skupine, ne, skupinskega dela, velike ambicije, po medalji gotovo, jih ni dosegla. Naredijo popolno preobrazbo, reset v reprezentanci, pripeljejo novega trenerja, se zahvalijo velikemu številu igralcev, pustijo od zvezdnikov v bistvu samo dva, Gottfridsona, srednjega zunanjega vratarja Palicko in od takrat naprej drugi na svetovnem prvenstvu brez poraza v kvalifikacijah za naslednje evropsko prvenstvo in se suvereno uvrstijo na olimpijske igre. Kaj so Švedi naredili od evropskega prvenstva na Švedskem in kaj smo mi naredili, slovenska reprezentanca, od evropskega prvenstva na Švedskem? Še enkrat ponavljam, govorimo o obdobju dobrega leta dni. Ja, kaj so Švedi naredili, si že sam povedal. To okay. Gre za problem vodenja in vodenje v športu je malce drugačno, kot mogoče v, rečemo, v podjetjih ali pa velikih korporacijah. Se pravi, če voditelj športne ekipe dela napake, se te napake takoj vidijo na igrišču in jih vidijo tako navijači, gledalci, mediji, sponzorji, se pravi, vsi jih takoj opazijo, se pravi, te napake so vidne takoj. Dočim nekje v podjetjih, ne, so te zadeve malo drugačne, ne, tam, če damo malo primerjave, ne, tam pač lahko vodja dela napake, lahko jih prikriva leto, dve, tri in se te zadeve takoj ne pokažejo. In potem prije do, rečemo, katastrofe, tako je bil, ne vem, Enron pa WorldCom v Ameriki, ko so prikrivali leta in leta milijardne izgube. Tukaj pa se vsaka napaka pozna na igrišču in dejstvo je, da smo mi delali, da so tisti, ki vodijo našo zvezo pa našo rokometno reprezentanco, delali osnovne napake, kajti zelo pomembno je, da po zelo uspešnem nastopu reprezentance, kjer so se izoblikovale vloge, kjer so bile razdeljene naloge, kjer je bil dober štimung, v tej reprezentanci je manjkal v bistvu samo Gaber, smo začeli potem vleči poteze, ki so bile totalno nerazumljive. Se pravi, posegali smo v kader, naredili smo spremembe, za katere nismo imeli dovolj časa, da bi jih vklopili in tu so prišli trije novi igralci, ki so neko grupno dinamiko v ekipi, ki je bila porušili, ki so porušili potem tudi zaupanje, kajti če ti na igralno mesto desnega krila
pokličeš igralca, ki tu ni nikoli igral, pa ne, ni problem Gajić. Na svetu ni nobenega desnokrilnega igralca, ki bi dvignil nivo in kvaliteto naše igre. Lahko pa kaj podre in če ti pokličeš na Janca, Marguča, Šoštariča, ene novega igralca, to enostavno izražiš tudi zaupanje do teh ostalih igralcev. Nezaupanje, misliš? Nezaupanje do ostalih igralcev. Potem, na primer, vsak dober vodja ve, da trije Mesiji ne grejo skupaj v ekipo. Mi smo imeli potem kar naenkrat trije Mesije, ki so vsi odlični fanti, odlični igralci, vsi dobri, ampak skupaj enostavno jih ne potrebuješ. Ne? Zdaj, zadeva je preprosta. Stasko B je enako kvaliteten, ko sta Bombač pa Zarabec in če se ta dva slučajno poškodujeta, Skube lahko skoči. Vsi trije istočasno, mislim, da je to kar velik problem. Potem je tu še izbira vodje, se pravi kapetan, nekje povezovalni člen med ekipo in vodstvom zveze in samim selektorjem. Ne? In tudi tu je prišlo zelo na hitro, brez da bi vedeli do spremembe. Na kakšen način so zbrali tega novega, enostavno ne vemo. Tako da švedski trener je vlekel prave poteze, naši so vlekli napačne poteze in potem je enostavno se ta razlika videla na zadnji tekmi kvalifikacij. Sicer pa bi mogoče v nadaljevanju povedal še neke zadeve, ki mi na splošno v Sloveniji mislim, da imamo s timskim delom, ki je zelo pomemben, pa z vodenjem velike probleme. Ok. Rok, ti si bil slovenski reprezentant. Jaz bi sam se jaz bi dodal na tole Tonetovo razmišljanje. V bistvu, ena stvar, ki je veliko darec se pokazal primerjavaj z prvenstvom prej, je razlika, da je Boruta Mačkovška ni bilo. Ne? In je v bistvu pokazal in obrambi in napadu, koliko on pomeni za reprezentanco. Ne? Tudi, to je eden od faktorjev, ki vsekakor ga moramo upoštevati. Ne? Okay. Ja, ta faktor lahko upošteva v smislu rezultata. Ne? V smislu, kako je pa zgledala naša igra, pa ta faktor mislim, da odpade. Je pa res, da se je pokazalo, da je Mačkovšek igralec, ki ga ta reprezentanca najtežje nadomesti. Za vse ostale imamo kvalitetne menjave. Njegova prva menjava je bil pa prav tako poškodovan Henningman. Za rezultat definitivno, ampak za samo kvaliteto igre in odnos, ki je bil pokazan, pa to ni upravičilo. Je pa zanimivo, se vam ne zdi, ne, da smo do zdaj pač saj mi navijači ali pa tisti, ki spremljamo od zunaj ta slovenski rokomet reprezentanco, bili navajeni, da so zmeraj govorili o Mačkovšku kot o problemu. Ne. Zdaj ga pa ni bilo zraven, pa smo ugotovili, da očitno on ni največji problem te reprezentance. Mislim, če lahko jaz, tole, kar se tiče problemu, eno je stvar, ki v bistvu gledalec gleda, a ne, ko gledamo izven. Drugo je, kar se dogaja na treningih pa na tekmah. Tako da Borut je naš diamant in je vsekakor zelo pomemben za to reprezentanco. Ne? Ne smemo pozabiti tudi, da se v bistvu cel trenažni proces letos, vemo vsi, kaj se dogaja zadnje leto z korono in tako naprej, to pomeni tudi vrhunski šport pri tem zelo trpi. Je pa tudi res, da kot bi se strinjal tu z Tonetom, da je slika, ki so pokazali kompletno, to pomeni za nas, navijače, za tiste, ki gledamo to iz domačih naslonjačev in tako naprej, pa ni bila prava. Ne? Zdaj, kaj pa razlog tega, to je pa res dobro vprašanje. Zdaj, Rok, ti si igral ne? V slovenski reprezentanci pod različnimi selektori, imel si razno razne vloge, tudi v ekipi včasih bolj pomembne, včasih manj pomembne. Kako ti gledaš recimo na to? Zdaj, Tone je rekel, da pač zgleda, kot da vloge niso ustrezno porazdeljene oziroma, da so zdaj drugače porazdeljene, da se porušila hierarhija in tako naprej. Me zanima zdaj tvoje konkretne izkušnje od igranja za slovensko reprezentanco. Ti si bil navajen, da so vloge v ekipi razdeljene, da se ve, kdo ima kakšno vlogo, da nam malo približa, no, kako to zgleda. Sej ni to v bistvu neka skrivnost. Ne? Vsak v kolektivu ima svojo vlogo. Zdaj, kolektiv deluje, če vsak svojo vlogo izvaja in jo tudi sprejme. Ne? Zdaj pa moj konkreten primer je recimo iz Pariza, iz PSG-a. Jaz sem prvo leto, ki sem bil tam, igral po 50-60 minut. Smo bili rezultatsko zelo slabi zaradi določenih razlogov in tako naprej. Naslednje leto, ko so prišli Katarci, so prišle tudi velike zvezde, veliki igralci, je bila moja vloga praktično obrobna, ampak jaz sem to sprejel in sem bil delček mozaika, ki je takrat pol tudi osvojil francosko prvenstvo. Zdaj, če to apliciram na to, kar se pogovarjamo,
V reprezentanci je zdaj zelo malo časa. Ne? To imaš en teden priprav in je že v bistvu akcija. Uh-huh. Trenersko vlogo jaz v tej vidim najbolj v tem, da v bistvu izbere igralce, kateri je zaupa, drugo, da jim da, razdeli vloge in da naredi, da naredi vzdušje oziroma nek, uh-huh. Ki je pravilen, za, ki je dober, ki vodi uspeh. Štimunk v ekipi, hočeš. Tako, štimunk, no, čisto tako ja. Po domače bi rekli. Ja. In bi ti rekel, da iz svojih izkušenj, da takrat, ko ste imeli štimunk, se je to verjetno poznali tudi na rezultatu na igri, ali ne? Ne, vsekakor. To je seveda razen kvalitete, ampak uh-huh. v kolektivnem športu je to po moje eden večjih faktorjev, ki pripomore k uspehu. Ne. Zdaj, Tone, upazili smo, ne, da pred in na med evropskim prvenstvom na Švedskem so vsi igralci hvalili vzdušje v ekipi, pred svetovnim prvenstvom v Egiptu in med pa ne. Ne. Rekli so, da ni tako fajn vzdušje, pa da ne vejo točno, zakaj ni tako fajn vzdušje. A res niso vedeli ali v bistvu sam niso hteli javno povedati? Ja, to bi bilo treba za njih vprašati, ne, ampak... Moje izkušnje so takšne, da kadar se je govorilo, da je fajn vzdušje, saj na javno je pol na igrišču to zgledalo vedno bolj slabo. Ne. Nekaj uh-huh. je, kar je fake, nekaj je, kar je resnično. Ne. Se tudi igralci, ki so zbrani, pa ki igrajo, pa tudi če slučajno ne grejo skupaj, to ne kažejo na tak način, da se zdaj pretepajo med sabo, pa da delajo yeah. ne vem kakšne, kakšne neumnosti, ampak enostavno se vidi na igrišču, da zadeva ne deluje. Ne. Zdaj, mi smo videli, kak je strmo zaradi nekaterih potez, ki so se pol pokazali napačno, kak je strmo padalo tudi vzdušje na igrišču. Ne. V bistvu je v tem zadnjem obdobju, se pravi kvalifikacije za evropsko prvenstvo, svetovno prvenstvo in pa kvalifikacije za olimpijske igre, je bilo najboljše vzdušje na igrišču na tekmi proti Egiptu. Ne? Zelo zanimivo. Ne? Takrat določeni igralci... Čeprav je vse bolel v trebuh. Ne? Ja, ampak na igrišču se to ni poznalo, kajti mm-hmm. takrat so bili verjetno bolj sproščeni, ni bilo več toliko menjav, naloge so bile razdeljene in odigrali so odlično. Tako da vzdušje je pomembno, ampak še bolj pomembno, da je ta ekipa resnično homogena in povezana. Ne? Tako kot sem že prej dejal, ne, je zelo pomembno je sam vodje in te vodje morajo vedeti, kako upravljajo svoje delo. Ne. Zdaj, zanimivo je, da v zahodnem svetu ne, so športni trenerji oziroma športni menedžeri. Ja, oprosti to, ne. Zdaj vidim, da si šel malo v zahodni svet. Bomo si vzeli krajši premor, ampak ne nam iti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj slovenska rokometna reprezentanca ne bo videla olimpijskih iger v Tokiju. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno bivši selektor slovenske rokometne reprezentance Tone Tisel in bivši reprezentant Rok Praznik. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj rokometna Slovenija ne bo videla olimpijskih iger v Tokiju. Tone, preden smo šli na oglase, sem te prekinil ravno tam, ko si razlagal, kako je to v zahodnem svetu. Izvoli. Ja, pa mogoče preden grem čist na zahod, bom uporabil en stavek, ki ga je moj profesor na fakulteti za šport povedal. Ne? In to je... Šport je politika, ne? In sicer politika v tem smislu, da družbeni sistem, v katerem živiš in odnosi znotraj tega sistema, so tudi odnosi v podsistemu, kar tudi šport je. Ne? In Slovenija je relativno mlada država, še v tranziciji in imamo velike probleme, bom rekel, tudi z vodji, ne? Nimamo nekih pravih, modernih, demokratičnih vodij in tudi samim s timskim delom. Ne? In ker tega nimamo, ne? Mi na vsakem koraku, in to je nujno potrebno, če hočeš, da je ena ekipa kvalitetno trenira, kaj ti tim pomeni together everyone achieve more. Ne? Uh-huh. In se pravi, mi imamo tu v Sloveniji s tem velike, velike probleme, ki se potem odražajo tudi v podsistemu, kot je šport. Ne? Zdaj, če damo primere, ker tega nimamo, vsakodnevno vidimo v naši okolici zelo veliko timov, ekip, ki so zelo slabe, ki zelo slabo delujejo. Ne? Ali je to kakšna športna ekipa, ali je to kakšno podjetje, v končni fazi so timi tudi družine, ki neprestano razpadajo. In zdaj, če pogledamo en tim, ki je izrazito neuspešni, slabo deluje parlament. Ne? Slovenski parlament je tim, ki lahko vsakodnevno vidi, da slabo deluje. Slabo deluje zakaj? Zato, ko tudi nima ustreznih vodij, ker teh ustreznih vodij mi nismo tudi nikoli vzgajali in tega v našem sistemu ni. Se pravi, v našem parlamentu je en vodja,
resnično je sam en vodja, ta vlada svoje delo, ampak ta je bil šolan v prejšnjem sistemu, se pravi, je bil šolan za šefa ali pa za generala in na tak način tudi vodi. In on je edini vodja, okoli njega in na drugi strani vodje ni. In zato, ker vodje pravih ni, ki ne zastopijo, kaj je ključ, ključ vodenja, imamo zelo slab tim. In zadeve se lahko zelo hitro spremenijo. To ne, lahko je samo intermeco odnotr, da bo ne bo predolga misel. In, ko si rekel, da Slovenci pač težko delujemo v timu, a ne? V začinu tega, kar si povedal, se strinjam, ampak mi smo že večkrat dokazali tudi v kolektivnih športih, da znamo biti tim, da znamo biti, če imamo prave vodje, oziroma če so vodje, formalne in neformalne, postavljene tako, kot se spodobi. V nekem hierarhičnem smislu, v nekem in v kolektivnih športih je to fakt. A ne? Vse so košarkaši, bili evropski prvaki, odbojkaši imajo medaljo, ti si bil trener, ko ste bili drugi in tako naprej. Tako da jaz ne bi rekel, glede na to, da imam izkušnje z nekih drugih kulturnih okolij, da bi rekel, da smo Slovenci kaj specifični tukaj. A ne? Je dejstvo, da imamo zahtevno publiko, da Slovenci smo športni narod, smo rokometni narod in tako naprej. To je dejstvo, ampak znajo pa tudi navijači nagraditi, kadar so stvari čiste na terenu. A ne? Jaz mislim, da je bolj problem v tem, da so pravi ljudje na pravih mestih v določenem trenutku. No, vse to, kar si zdaj povedal, to je ključ. Ne? To bi začel razviti naprej. Naprimer, naš parlament lahko v hipu postane odličen in bomo vsi z njim zadovoljni. Samo more dobiti pravega vodjo. Ne? Ali imamo v Sloveniji pravega vodjo na levi ali na desni, ki bi nekoč uspela narediti veliko koalicijo, kjer ne bi bilo več vrtičkanja, kjer bi delali vsi za skupno dobro, to je odvisno lahko od enega človeka ali pa od dveh. Se pravi, pravi ljudje na prave mesto. Ja, ja. In zdaj, ko smo na zahodu, ne, v športnih kolektivih je točno to, kar je Roko rekel. Športni kolektiv ne more uspeti, če tim dobro ne deluje. In dobre vodje, rečemo na zahodu, to sem hotel prej povedati, napiše tudi krasne knjige v vodenju, rečemo Pat Riley ali pa Phil Jackson, sta napisala odlične knjige o vodenju in tudi predavala sta največjim korporacijam v Ameriki. Vem, da pred leti je bil Tore Messina predavatelj v gospodarski zbornici Slovenije, ki je ravno teh zadeva govoril. To je pa tisto, kar je Rok rekel. Pravi vodja zbere prave sodelavce, pravilno selekcionira ekipo, razdeli vloge in naloge, vsem da težo, da se vsi zavedajo, da samo skupaj lahko uspejo in da je tudi delež tistega, ki ni toliko pomemben ali pa je manj plačen, zelo pomemben, zgradi zaupanje in seveda ego te spravi na skupni imenovalec, tako da se vsi žrtvujejo za skupno dobro. In tega v Sloveniji v glavnem primankuje. Ko pa pravi vodja pride na pravo mesto, so zadeve uspešne. Zdaj, če mi to apliciramo na rokometno zvezo Slovenije, ne, vsak kolektiv mora imeti vizijo, potem določene kratkoročne, dolgoročne cilje in strategijo, kako do cilja pride. Zdaj, mi smo v naš prostor potegnali človeka iz drugega družbenega sistema, ki je navajen na druge vrednote in na drugačno vodenje. Ko tak človek pride, bom rekel, v naše področje, ne, ga seveda na to moraš pripraviti. Kajti Rok bo to dobro vedel, ko je bil on v Vespremu, ker Vesprem pač ni Nemčija, deluje drugače, je bilo enako ne, kot v slovenski reprezentanci. Ne, Vranješ v Vespremu, samo da razložimo gledalcem. Ja, ja pardon. Ko je bil Vranješ v Vespremu, je bilo enako. Odličen začetek, potem pa strmo navzdol, tako kot v slovenski reprezentanci. In potem je tu še ena druga stvar, ko sem prej omenil, vodja si izbere svoje sodelavce. Tu gre odgovornost na rokometno zvezo Slovenije. Niti Vujović, niti Vranje si nista izbrala svojih sodelavcev. Se pravi, prva sodelavca v Vranješova sta bila zbrana od nekoga drugega. In potem smo že videli, da so šle zadeve še naprej, nepravilna selekcija, mogoče nepravilna izbira in bom rekel kapetana. In ena zadeva, ki mi je pa zelo zanimiva v smislu zaupanja in razdelitev nalog. Pogledal sem si pol za nazaj vse tri tekme na kvalifikacijah in kaj sem opazil? Začetek tekme, trije začetki tekme in trije začetki drugih polčasov, šest različnih šestork na igrišču. Ja, zmedli smo nasprotnike čist, ali bolj sami sebe. Evo, toliko zdaj se pravi, odgovornost je na vseh in vodja je tisti, ki,
ki za te zadeve odgovarja. Ne? Zdaj, v nadaljevanju bomo lahko še razkrivali kakšno druge zadeve. Bomo še kaj povedali. Ja. Rok, preden ti dam besedo, predlagam, da si pogledamo, ko že govorimo o toku vodi, pa tudi kapetan je že bil omenjen slovenske reprezentance, da si pogledamo izjavo Jureta Dolenca po končanih kvalifikacijah neuspešnih za olimpijske igre. Poglejmo. Da bi bili vrhunska reprezentanca, bomo mogli znati iz leta v leto dosega tudi vrhunske rezultate. In enostavno v tem trenutku nisem, ne vem zakaj nismo na tem nivoju, glede na to ponavlja 10-12 let z različnimi selektorji in tako naprej, mislim, da je problem v nas. Pripravili smo se, vedeli smo, kaj bojo delali, vedeli smo, kako napadati, ampak enostavno, enkrat se en drži dogovora, drugič drug, enkrat se en naredi napako, drugič drug, ampak ko na koncu se šteje še vse te napake, je nasprotnik pač boljši. Rok, ti si igral za številne vrhunske rokometne kolektive, tudi v Franciji, Španiji, tako naprej, v Nemčiji itd. Kako ti komentiraš recimo to izjavo kapetana Jureta Dolenca? Jaz ga razumem v popolnosti, ker vem, kakje občutki se ti, kaj se ti dogaja po vsakem takem neuspehu. Ne. More vedeti vsak, v bistvu, ki gleda določen šport, da ne obstaja igralec, ki bi šel na tekmo, da jo hoče zgubiti. Ne. Oziroma, da si ne želi priditi. Zdaj pa spet, pri kolektivnem športu je to drugače, zato ker pač nas je več, oziroma jih je več. Ne. Zakaj nima odgovorov, tudi verjetno jih še dan danes nima. Sej ni, Jure ni, je naš kapetan, ampak ni on odgovoren za rezultate. Ne. On je odgovoren za svoje predstave in predstavlja Slovenijo na tisti tekmi. Ne. Se pravim, vsi so si želeli iti na olimpijske igre, v to nobene dvomi. Tudi na svetovnem prvenstvu so recimo prav proti Egiptu, smo že prej rekli, da proti Egiptu je bil v bistvu rezultat je bil na koncu slab, ampak tista tekma je meni osebno kot bivšemu rokometašu ali pa kot gledalcu bila najbolj všeč po pristopu. In to gledalci to čutijo. Ne? Ti tudi, če ne razumeš enega športa, znaš nagraditi boj, vidi se, ali ti krvaviš, ali si moker na terenu. In to gledalci vidijo. Ne? In zdaj tukaj pa je ta... Francozi imajo dober izraz, ne, za majonezo. Rabiš jajco, pa rabiš olje. Ne? Zdaj, če je jajca, pa olje, sam jajca pa olje. Da jo pa zmešaš, je pa majoneza. In to, kar smo zdaj gledalci gledali, ni bila glih majoneza. Ne? Je bila bolj jajca pa olje. Ne? Tako, če se zdražim. Ok, Jure, ni odgovoren za rezultat, se strinjam, je pa odgovoren selektor. Poglejmo, kaj pa selektor povedal po teh kvalifikacijah. Na neposredno vprašanje, ali razmišlja o odstopu, je selektor Vranješ odgovoril. Ne mislim uopšte u tom. Mi smo počeli jedan put pre godinu dana. Potem pa žena povedao da bo u bližnji prihodnosti uvedeo spremembe in drugačen pristop. To neću sada, posle izgubitka i razočaranja, da se uzme jedna odluka uopšte u čemu. Nego ja vidim da imamo isto i budućnost. Ja, Tone, ti si bil selektor, zdaj kaj si ti razbral iz te izjave selektorja? Le, jaz moram reči, da sem ga zelo slabo slišal, nisem slišal ni Dolenca, ni Vranješa, kaj sta povedala. Kolikor sem ga pa prej enkrat poslušal, da pač ne misli odstopiti in da bo začel zdaj, da bo naredil velike spremembe in to. Zdaj, dejstvo je, da je treba spremembe narediti, to ni nobene debate. Mi se moramo nekaj zavedati, ne. Zdaj, vsi slovenski kolektivni športi in vse zveze kolektivnih športov ne, so nikakor ne morejo omogočiti takšnih pogojev, kot jih lahko omogočijo druge zveze, se pravi francoska, španska, švedska. Takih pogojev enostavno ni. Zato se pri nas dogaja, da se rezultati naredijo periodično, ker pač mi jih ne moremo konstantno delati, ker nimamo, ker nimamo v nobeni stvari nimamo enakovrednih pogojev. Zato ponavadi, ko se generacija menja, pride neka nova energija, neke nove stvari in potem naredimo lahko velik rezultat. Ker mi, na primer, druge reprezentance so pač drugače organizirane. Ne? Zdaj, zadeva, ki je meni malo hecna je ta, ne? Bom jaz zdaj povedal en
detajl, ne? Bengt Johansson, ne? Bengt Boysi so bili švedski igravci, ki so usvojili največ, kaj je možno. Johansson je bil njihov trener, ne? In ta trener je imel enkrat predavanje za druge trenere. Ne? Vsi smo pričakovali, kaj bo zdaj povedal taktiki, tehnike, ono. Ne. On je pa samo govoril o tem, kaj delajo na pripravah za to, da naredijo ekipo homogeno, da ekipo združijo. Ne. Se pravi, to je najbolj pomembna zadeva, tako je rekel, ob kvaliteti sveja, tako kot je rekel Rok, jajce, olje in majoneza. In da tega nismo uspeli narediti. Jaz mislim, da pač rokometna zveza mora narediti to, kar smo že govorili. Vizijo, cilje, ja. Strategijo in na podlagi tega se morajo odločiti, kaj bojo naredili. Dobro bi pa bilo to, kar je za mene osebno boleče. Ne? V zadnjih obdobjih, ali po zadnjih letih se obnašamo, kot da je Slovenija nek rokometni Kongo. Ne? Ampak že lepo je prej povedal Rok, ne, da v Sloveniji imamo ogromno znanja, imamo odlične trenerje, ki so naredili odlične rezultate, nekateri so že pokojni, imamo odlično rokometno literaturo, v prvi vrsti gospoda Toneta Goršiča. Slovenski trenerji so že osvajali velike naslove, vemo, kako se stvarem streže, ne? In če bi več glav dali skupaj, bi mogoče te zadeve veliko lažje rešili. Tako kot je moj profesor športne vzgoje Mile Čepin rekel, je rekel preprosto, en človek in oso veta več kot samo en človek. Zdaj, Rok, Vitka Vtičnik, ne, praktično je bil zraven pri vseh velikih uspehih slovenske rokometne reprezentance, tudi klubska odlična igralska karijera, bil je kapetan reprezentance, še zdaj recimo igra na visokem nivoju, bil je zraven na Švedskem, čeprav ni igral, ker je bil poškodovan, ni ga bilo zraven v Egiptu, uradno zaradi poškodbe, ampak zdaj na teh kvalifikacijah, ko je spet zdrav in igra za svoj klub, ga spet ni bilo zraven. Kako ti to komentiraš? Kako pomembno je, recimo, če se vloga kapetana pred prvenstvom zamenja, se pravi, da nekoga ni zraven, pride nekdo drug? Ja, lahko, seveda lahko vpliva na dinamiko, ampak še enkrat, trener je ta, ki je odgovoren za izbor igralcev in potem tudi seveda za rezultat. Zdaj, če se če repliciram Tonetu, situacija v Sloveniji, kar se tiče, ker je to plod prejšnjih dela trenerjev, da imamo praktično vse posod po Evropi igrajo naši fantje, kar je bilo še, ne vem, 20 let nazaj, je bil mali čudež, če smo imeli kakšnega Slovenca v tujini. Zdaj je praktično obrnjena situacija. Zdaj je od 30 igralcev razen parih igralcev v Celju, še neki nabora v Velenju, je praktično to. A ne? Tako da nabor, draft za trenerja je zelo dober, no, bi rekel. Je pa res, da je potem za trenerja to tudi lahko dvorezen meč, ker mora zelo dobro poznati samo dinamiko in koga dati skupaj in tako naprej. A ne? Deloma je Vujoviću to verjetno tudi uspel, zato smo tudi tisto medaljo dobili, a ne? Ker razlika med zgubiti za en gol ali pa zmagati za en gol je lahko velikanska. Ne? V Sloveniji se res dobro dela, tudi infrastrukturo imamo v primerjavi z, ko smo prej bili na tako famoznem zahodu, imamo zelo dobro, je pa res, da je treba določene stvari združiti, dati glave skupaj in se lahko, jaz trdim že več kot 10 let, še ko sem sam bil, sem vedno s tem mindsetom šel v tekme, da imamo ekipo za polfinale in na evropskem in na svetovnem. To je bil tudi moj osebni cilj in jaz mislim, da v teh fantov tudi je pa res, da je treba to rezultatsko pokazati. Ne? Je pa zanimivo, se mi zdi Rok, ne? Si rekel, 30 igralcev imamo, vsi igrajo praktično tujini, razen par pred Celjo pa pri Velenju. Nisi omenil rokometnega kluba Trimo Trebnje, ki je imel dva reprezentanta na teh zadnjih kvalifikacijah. Zato, ker, ja. To je zdaj malo novost. Ne? Zdaj, prej, dobro, Cingisar je prišel iz Aixa, Aix-en-Provence v Franciji, je prišel v Trimo. Potočnik je debitant, ne? Tako da ja, Trimo Trebnje drugače kot klub, s prihodom Uroša Zormana letos igrajo zelo dobro sezono. Uroš je prvič tudi v vlogi, da je prvi trener in zaenkrat in gre na klubskem področju zelo dobro. Tone, ti imaš z pomočnikom selektorja Urošem Zormanom bogate in zelo različne izkušnje. Ne? Čeprav vem, recimo si ga izločil iz mladinske reprezentance, potem si ga imel v reprezentanci, ki je osvojila Srbo 2004 v Ljubljani, treniral si ga tudi v Celju. Kako ti recimo gledaš na Uroša Zormana in na njegovo vlogo ta hip v reprezentanci? Prej si že omenil, bil je pomočnik pri Vujoviću nekako po volji zveze in očitno je tudi zdaj pri Vranješu pomočnik po volji zveze.
No, seveda, to je zelo neznačilno. Ne? Vse posod po svetu, kjer sem deloval, pa sem deloval tudi v šestih različnih državah, ne? sem imel celo pogodbi napisan, da si lahko vsaj prvega sodelavca zbiram sam. Ne? Uh-huh. In to je v športu, bom rekel, kar praksa. Tako da zdaj v tem trenutku je pač zveza prevzela to odgovornost oziroma Ljubo je bil zadovoljen s tem, kar so mu pač nastavili. Zdaj, Uro Zorman je specifičen. Ne? Dejstvo je, da on je bil odličen igralec, da rokometno igro zelo dobro razume, da je taktično strahovito močen. Je pa res, da pa on ni nikoli bil tip vodja, kot je naprimer Duvnjak, Karabatič, Gottfridsson v končni fazi Sagosen, tak tip vodja ni bil. Tukaj za vodjo je značilno, da igralce okoli sebe dela boljše, da jih dviguje, da je samozavestne, da dela bolj samozavestne. Uroš tega ni imel, se pravi, njegov manko, rokometnega manka nima, mislim, da tukaj ima, ampak vodenje športne ekipe je tudi delovanje z ljudmi. Ne? In zdaj preprosto, da si ne mešamo pesek v oči, ne? Veliko rokometnih krogov govori, da je Uro Zorman tisti, ki je dal informacije napačne Vraniš, oziroma da je bil on tisti, ki je delal spremembe in mu predlagal nove igralce v ekipi. Ampak tudi to ni problem Uroša Zormana, tudi to je problem samega Vraniša. Zdaj, jaz to ne vem, ker nisem nikoli bil zraven, vendar zadeva je preprosta. Tisti, ki vejo, zakaj so bili novi igralci upoklicani, zakaj so se določene zadeve spremenile, morajo dati na to odgovor, ker včasih dobiš občutek o potezah, ki so jih vlekli, dejansko si lahko v teh potezah lahko razmišljaš na dva načina. Mhm. En način je ta, da res ne vejo, kaj delajo in da ne vejo, kaj pomeni voditi športni kolektiv. Drugo pa je, da je zadeva, bom rekel, v neki smeri že malo privatizirana in da jih niti ne zanima v kakšnem rezultatu, ampak da so to neki drugi parcialni interesi iskanje svojega vrtička. Jaz tu zraven nisem bil, je pa res, da Uroš je bil tip igralca, ki si ga mogel imeti ves čas pod kontrolo. Kadar je bil pod kontrolo, je on tudi dobro deloval, ne? Če si ga pa spustil čez določeno mejo, ne? Pa je znal narediti tudi kakšno stvar po svoje in bom rekel narobe. Se pravi, tudi jaz osebno sem od njega vedno dobil to, kar sem želel. Ne? Če pa dejansko z njim ne znaš, ne? Pa lahko zadevo zapelje tudi v napačno smer. Tako kot je rekel Rok, na klubskem področju njegova ekipa kvalitetno igra, kvalitetno deluje. Je pa res zanimivo, ne? da sta dva igralca zdaj tudi iz Trebnjega v reprezentanci, ne? In bila bi mogoče zelo ena zanimiva zadeva, ki bi dala odgovor na naša vprašanja tudi, ne? Nekje se govori, to so izključno govorice, nepreverjene, ampak če bi mogoče Suhuležnik naslednje leto igral v Trebnjem, ne? Lahko to tudi da odgovor na kakšno od zastavljenih vprašanj. Mm-hmm. Zdaj, Rok, jaz bi na tole rekel, zelo pozitivno. Jaz sem človek, ki v življenju vedno išče pozitivne stvari in se trudi. Kar je pozitivno, seveda, da se razširi tudi nabor. To, da ima Trimo Trebnje reprezentanta, je za mene čudovita stvar. Ne? Ja. Druga stvar pa je, da formalni vodja reprezentance je glavni trener. Njegov pomočnik je njegov Batman and Robin. To pomeni njegov človek, ki mu moraš zaupati. In zdaj skupaj dela ta rezultata. Ne? Zdaj, če smo že glih pri Švedi, Švedi so dolgo, ti imaš na turnirjih, imaš A pa B, ne, pa kdo je prvi trener, kdo je drugi, tako naprej. Ne. Švedi so dolgo lot, razen seveda takrat, ko je bil Bengt Johansson trener, so imeli dva trenerja. Par, ker ni zdaj v bistvu zdaj zaradi ega, zdaj jaz sem prvi trener, glej, ti bo tih, pa glej v zrak. Če bomo zmagali, bom jaz kriv, če ne bomo zmagali, bojo si drugi krivi. Ne. Tako da meni se zdi pozitivno, se pravim, da sodelujete. Zdaj, kako sta pa sodelovala Uro Zorman pa Vraniš, to veta pa samo ona dva. Ne? Mi trije tega ne moramo vedeti. Ne? Ja. Pravzaprav veta samo ona dva. Tako. Ja, sej.
tole me zanima, ne? Rok, zdaj mi lajki, ki gledamo rokomet, vidimo Blaža Janca, ne? Uradno najboljše desno krilo zadnjega evropskega prvenstva na Švedskem, olimpijske igre v Riju recimo odigral praktično sam na svojem igralnem položaju cel olimpijski turnir, tam je bila Slovenija šesta, četrtfinala izgubila s kasnejšimi olimpijskimi prvaki Danci, zdaj pa gledamo, odkar je selektor reprezentance Vranješ, ne? Če igra Janc na krilo, ima tam tri igralce še za konkurenco, če igra na desnem zunanjem, ima še dva igralca za konkurenco. Rabi Blaž Janc to konkurence v reprezentanci oziroma zakaj ne more Blaž Janc igrati vloge, ki jo je že igral in ki jo igra tudi recimo v klubu? Konkurenca je vedno dobrodošla in je nujna, ja. Ker če nimaš konkurence, pač padaš kot športnik in v življenju je tako. Zdaj, Blaž Janc je še eden od naših diamantov, jaz ga poznam od svojega, ne vem, kako je imel 15 let in lahko rečem, da on je med top 3 desnimi krili na svetu z lahkoto. Zdaj, zakaj pa rabi konkurenco, zakaj je Dragan Gajić igra odlično v Franciji, odlično sezono, Limoš je, zdaj le mogoče se že malo spremljeno, pol sezone bil v četrti, Dragan, če se navotim, bil celo prvi strelec po prvem delu. Tako da, zakaj ga je pa, zakaj je se pa Vranješ odločil za to potezo, je zopet vprašanje za njega. Mi imamo ogromno vrhunskih desnih kril, a ne? Praktično vseh pet. Za mene, moj osebni izbor je seveda Janc najboljši, ampak selektor nisem jaz. Podobna situacija je tudi pri srednjih bekih. A ne? Jaz lahko zelo vam naštejem 10 srednjih bekov, ki praktično mi lahko, če kaj, lahko know-how, kako narediti vrhunskega, se lahko izvažamo. Yeah, yeah. In tudi v tujini, ko se pogovarjam z ostalimi trenerji, kaj delate, da to, a ne? Ampak še pravim, ko imaš ti en teden časa, oziroma tak nek ciklus, yeah. A ne, po etapah, je moraš zložiti. Ne? Zdaj, če lahko še eno primerjavo dam, lahko imaš odlične sestavine, ampak za jed pripraviti, ja. Moraš pa znati kuhati. Švedi so mogoče ene sestavine dali stran, pa smo videli rezultat. Tone, ne, vizija si prej govoril, pa kako doseči cilje, pa to. Sej rokometna zveza ima impresivn strokovni svet, v njem so dr. Marko Šibila, dr. Marta Bond, ki ima mi grede danes rojstni dan, vse najboljše, Marta. Ne? Vse najboljše, je recimo najboljše. Branko Tamše, si ti, je Slavko Ivezič, verjetno sem še koga pozabil, ampak 4 leta se že niste sestali. Ne? Ti to rečeš v enem intervjuju, hup cup, vabilo, sestanek strokovnega sveta. Zdaj, kaj se boste vi pogovarjali na strokovnem svetu po 4 letih? Ne? Ne vem, ali ste se vmes kaj dobivali, vi našteti, ali se niste, ste se kaj pogovarjali v rokometu, ali se v rokometu na strokovni ravni v Sloveniji sam še vdaji faktor pogovarjamo. Kako je s tem? Ja, da bi se na strokovnem svetu pogovarjali tako, kot smo se včasih, se evidentno ne. Ponavadi dobimo korespondenčno sejo, da moramo potrditi, kakšne selektorje mladih mladih reprezentanc, drugače, da bi pa imeli resno strokovno debato, ki bi lahko pomagala ljudem iz gospodarstva, ki vodijo rokometno zvezo ali pa tudi človeku, ki je prišel v neko novo okolje, kot je nov selektor, tega nismo delali. Se pravi, Vujoviča pa Vranješa... V faktorju se pogovarjamo, pa mogoče kaki trenerji med sabo. Vujoviča pa Vranješa niste pa vi pripeljali, tudi mnenja niste na to dejali, na ta izbor. Zdaj pripeljali jih nismo, kar se tiče Vujoviča, smo mnenje podali, mislim, da javno, ne, nismo bili na to. Strokovni svet ni razpravljal v nobenem od teh dveh selektorjev. Ja, ampak zdaj boste imeli sestanek, čeprav vem, ne, kaj boš ti rekel tam na sestanku, pa minuto še imamo, tuk, da veš. Če sem čist pošten, jaz mislim, da je termin tega sestanka tak, da se ga verjetno tudi ne bom mogel udeležiti, tako da ne vem, kaj bom tam povedal, ker verjetno niti ne bom mogel se udeležiti sestanka. Se pravi, tebe ne bo na tem sestanku, ampak kaj pa pričakuješ, da se bo zgodilo, bo Vranješ ostal, bo šel, bo prišel kdo drug? Mislim, da to na tem ne bo odvisno od strokovnega sveta. Ne bo. Aha, ok. Se pravi, strokovni svet imamo za neke druge stvari. V redu, za danes Tone Tisl, Rok Praznik, najlepša hvala za vajene komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil rokometno nostalgični, že 552. faktor na TV3. Jutri bomo za vas s posebnima gostoma komentirali zdravstveno reformo in kdo se ji upira. Ne zamudite in pa ne pozabite. Ni vseeno, dokaj rečem.